Pred koncem še to. Evropska ljudska stranka je na spletu objavila natečaj za najboljši božični recept. Prvi je svoj recept objavil kar evropski poslanec iz te stranke, Lojze Peterle. Odločil se je za tradicionalno slovensko potico. Tri recepte, ki bodo prejeli največ glasov, bo stranka nagradila. In kakšen je recept cojšnjih odmevov? Igor Bergan, dober večer. Dobro večer, Irena, tale letova potica ti bo očitno zelo teknila. Zdaj ne vem, koliko se mi kvalificiramo za tradicionalno slovensko novico, ker bomo imeli dokaj posebne teme. Vabljeni. Jelena? V slovenski kroniki pa vas že čakajo zanimive zgodbice, zgodbe iz naših krajev in se upravičujem, Jasmina Gregorec. Prijeten večer vam želimo.